Torej, odločbo inšpektorata, ki je odločilo, da se odstrani table z starim poimenovanjem različnih ulic in trgov, razumemo celo kot sovražni govor, ker mislim, da to nasilno dejanje spreminjanje naše kulturne identitete. Pred stoletjem se je približno začelo nasilno spreminjanje različnih imen, krajev, ljudi, priimkov, kar mislim, da je prav, da se nikoli več ne ponovi. Moje ime je Aleš Bržan, jaz nisem Alessio Bersani, podžupan je Mario Stefe, ni Marjan Stefančič. Campo della Madonneta je Campo della Madonneta bilo leta 1884, odkudar izvirajo poimenovanja v koprskem govorjenem jeziku tistega časa oziroma koprščini takratni, in ni to njiva Male Marije. Tako da moram priznati, da smo izredno razočarani nad delovanjem Ministrstva za kulturo, ki ni uspelo v času, ko smo dali kup pripomb, možnih alternativ, priti do rešitve za to, da se te table oziroma da se odločba inšpektorata pač ne uresniči po odstranitvi, zato protestno smo te table obrnili s pričakovanjem, da se ta problem reši v najkrajšem možnem času, in verjamem, da bodo tudi temu pristopili tokrat resno. Še enkrat ponavljam, na našo zgodovino, ki je sestavljena iz več različnih dejavnikov, več različnih kultur, ki so se tukaj mešale, moramo biti in bomo ponosni. Moji predniki so govorili slovanskega rodu, so govorili slovensko in so govorili tudi italijansko. Jaz govorim slovensko in italijansko in upam res, da bodo moji potomci tudi govorili oba jezika, ker ta prostor si to zasluži. Hvala. Oggi è un triste giorno, non soltanto per la comunità nazionale italiana, ma anche per il comune di Capodistria e per tutti i suoi abitanti, in quanto riteniamo che vengano vanificati i propositi di un progetto, a mio modo di vedere lungimirante, del comune, che si proponeva proprio di promuovere quella che è una sua ricchezza, la ricchezza del territorio, che è un territorio multilingue, un territorio che è composto da tante culture, da tante etnie, e purtroppo un'interpretazione riduttiva della legge sull'uso pubblico della lingua slovena che cozza contro quelle che sono delle ragioni pratiche proprio di promozione di questi elementi, dei quali ho detto prima, ha praticamente vanificato. Noi come Comune di Capodistria continueremo, l'abbiamo fatto finora, da un anno a questa parte, a sostenere le ragioni di questo nostro progetto, e la volontà è quella di mantenere questi odonimi nelle vie e nelle piazze di Capodistria. L'abbiamo fatto con tutte le nostre risorse e mezzi legali a disposizione, e continueremo a farlo, richiamando il governo a intervenire, il dicastero competente a intervenire, perché si possa pervenire a una soluzione che vada incontro a quelle che sono le nostre aspettative.